Evropski poslanec Franc Bogovič, član poslanske skupine Evropske ljudske stranke. Spoštovane Slovenke in Slovenci, iskrene čestitke ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Zgodovina nam je bila prijazna pred četrt stoletja, ko smo ustanovili svojo suvereno Slovenijo. Želim, da bomo v bodoče še bolj enotni, kajti kot takšni bomo tudi vredni izzivov, ki nam jih je zgodovina namenila.